Tako začnemo. Stojan, tle smo pred šprinčnico. Zakaj se ljutimo na zdaj raziskovati šprinčnico, le, ti po trkih letih? Ja, zgleda, da piha, kadar narašča ti mava. Kdo je to video? Anklavlju pravi, da je tako. Dobro. In smo skupaj se z našimi prijateljimi, ne, se Sežane? Jebe, da nas je predhodni ogled, potem smo letili delati skupno v drugih krajah. Dobro, perfekt. To so kristalčki, ne? Tega, tle smo pred vhodom, tiste, ki smo ga pretepali. Tle da je nekaj, ko prideš ga pozdemet. Hodi noter, Stojan. Kaj? Ja, ne, ni hudga, daj. Dobro, tle bomo nastavili vratca, ne? Ali je kakšno drugi kraj, ki je malo več primerno? Glede. Tle, ne? Ka kamen preč je vratca. Ta velik kamen preč? Tle je še lepša, vidi. In fakt, iz začetka se je armiralo vende. Čemo? Ne, ne, vozik je boljše. Ja, ja. Reši, reši cvek. Ste več kot tjente? Ja, ja. Če češ naredi ga, da ti je soko, hor. A? Če češ naredi ga, da ti je soko. Tle, ne? Ja. Tle ga bomo naredili, daj. Gres. A, dvojšti še šte nitori, da je cvekalo, va? Ja. Dobro. To je pjera metalurgija. Z glavo, z glavo. Hansin je na dnu prvega brezna v šprinčnici. Išče ravno težje. A tle boš fideral šorte s kapnikmi? Tle boš fideral šorte za skapnikmi? Naš bi odmeva, da čujem neče. A, je verjen. Čujem bo. Ja, ima žuža od tega, ne? Ne, ti so mene kapa. Veliko. Drugo.
trasferiti fino a un certo punto, morire. Ma provo rovo, provo uscire stieni rovo. Della stima, ma ne intervjuva, Ma govoriš da ti zadoste, ne? Ne intervjuva, ne diaporno. Ne ti govoriš, stavu se po nove, poi di svoja dole. Ja, ovdje je odile intervjušte sam. Bene, se da povrese dol biti. A, podaš. Ajde me trku vodi to, putavati neku šarijete. Ja, reši, ko je tvele dolj do konca, se mi dje prej... Ja, do konca smo dosti gledali, ne? Se mi dje prej rubo, ne? Zabli tle. Ja, tle hor so ne idu lepni prav. In je praktično siga ga zaprla, ma neč kud ga. Tu bo vale, si naredimo malo poti, moramo reči, jaka te dne prinese tudi dvojen vrtalnik. In tu bo teklo kup... In če bi ne ide, ne idemo tle, kot podorne. Prehod je zaprto. Mm-hmm.
Hodi pogled več od blizek. Kaj? Hodi pogled več od blizek. Ne morem. Sem bil prej noter. Ne sem ne idel nič. Pravič kapnik, upravič za silnega. Vam ljak. Ekolo, jamo tle smo celo preletli. Smo malo raziskali, Stojan je truden, ne mora več nekaj hoditi. Je fenjen. Prav smo imeli na velikansko srečo, smo nekaj nadaljevanja na Mičken rov, ki ga bo treba razširiti jutr. Pridemo skupni moči s Žanženmi, Jaketen, in bomo počasi to stvar rešili. Se vidi lepo rov naprej, je še precej dolg, se vidi 10 metrov in diha lepo iz ožine. Stojan me sveti tam, ali lahko tudi njega malo prmliš. Ekolo, vidi ga. Ekolo, Stojan. Ston, ton je maluč, kako se mi rečete mi? Tonski. Stoj, kako se rečete mi, kada želi uče? Kome? Tehnik. Dobro. Mojster. Mojster za razsvetljavo, dobro. Mojster. Dobro.